Tako da, če te zanima, kaj je v tem čokoladnem jajcu, glej do konca. Dobrodošli. Dobrodošli. Lidlovi rubriki, ki se imenuje... Nova runda s Katko in Katjo. S Katjo in Katko. Mislim, res s Katjo in Katko. Jaz zmeri sebe dam na prvo mesto, kakšne sem. Vem, ja. In danes je to special edition, velikonočni edition. Tako, ki bova igrale eno igrco. Tole je najna miza presenečenja, kjer bova tekmovale v tem, koliko dobro se poznava. Vsaka bo eni zastavila eno vprašanje in s tem se bo v poligonu, ki ga tekmal videl, premaknila za eno polje naprej. In ko zmaga, si lahko izbere en sladkiš iz Lidlove ponudbe Favorina izdelkov. Favorina je ena res lušna firma, ki jo Lidl vsako leto ima in lahko najdete različne čokoladke, lahko najdete zajčke, lahko najdete jajca, lahko najdete tudi bombone in tako naprej. In za glavno nagrado zmagovalka dobila to čokoladno jajce, ker piše, da je z igračko in obe zanima, kaj je noter. Bomo na koncu skupaj odprli, tako da, če te zanima, kaj je v tem čokoladnem jajcu, glej do konca. Dobrodošli v ta res senzacionalen poligon, ki ga je bilo, sva ga kar delali kakšne 3 tedne, no, tako da. Kaj je moj najljubši film? Kingsman. Bravo! Kaj je moja najljubša barva? Tvoja najljubša barva je turkizna modra oziroma ona mint turkizna modra. Res je? Bere se lahko svoj produkt iz Favorina Miza izdelkov. Brala si bom zajca, ti izgata si uga. Sladko ali slano za mene? Slano, vedno. Goveja juha je najboljše. Tle imava ful dobro štorijo. In namreč, enkrat sva šle s Katjo na dejt v restauracijo. In Katja seveda kot tretji hod naroči sufle, ne, kot sladico na konc. Mene praša, kaj bi ti za sladico. In jaz sem za sladico še enkrat naročila govejo juho. In so rekli, da česa taga še niso videli. Berem si tebe. In kaj je dober, kle, da ima Katka rada slano. Da bom na koncu vse to lahko pojedla jaz. Ha, ha, ha. Kaj je moja najljubša roža? Tvoja najljubša roža... To pa jaz vem. Zakaj pa se zdaj ne spomnim? Dva. Vrtnica. Ena. Orhideja. Orhideja, no, vedla sem, no. Katera žival bi bila jaz, če bi se rodila kot žival? Kali. Res je, pač nerealno. Daj, no! Berem. Tale prečudovit paketek. Katka, kaj je moj najljubši letni čas? Poletje. Zakaj? Zato, ker imaš rada morje. Da sem si izbrala dnar. Ča! Ok, kjera je moja najljubša roža? Tvoja najljubša roža je nekaj, kar ni roža, ampak je rastlina, pravi če pa. Ja, to je cvet moj najljubši, ajde, ti prizna... We are the champion. Pač, to je pa zdaj kar gadno, no? In danes, Katja, čestitam vam za uspešno zmago na slavnostnih, velikonočnih igrah nove runde s Katko in Katjo. Poklanjam vam jajce z igračo. Zdaj ga už pa prosim odprla. Kažem ga. Čokoladno jaje. Strašna. Tovornjak. Je nič. To je bilo to od naju na hiter. Malo smo se poigrali, malo smo se imeli fino. Je pa zdaj tako, če želite kakšne favorine izdelke, jih pri nama absolutno ne boste najdeli, kjer jih bova pojedli. Lahko pa jih najdete v... Kjer jih bom jaz pojedla. Lahko pa jih najdete v Lidlu. Ja, res imajo lepo izbiro, tako da splača se vam pogledati. In se gledamo naslednji mesec. Ko bo malo bolj topl. In upam, da bo v kratkih rokavih in kratkih hlačih. To je to.